Minister se je podal tudi na Krško polje, kjer si je ogledal škodo na poljih pri koncu vasi Kalce Naklo. Za mene je to kar udarc, hud, ker imam prašičerejsko kmetijo in se rabim koruzo za prehrano prašičev in izpad velikina. Flajšmanu je suša letos uničila 80% poprečnega pridelka. Takšne suše pa ne pomni od leta 2003. Če država kaj dala, bi bilo dobro, ne? Da bi saj osnovno čredo preživeli, saj plemenke. Ne? Pa, če pa ne bo, bomo pa verjetno stali že zmanjšo za 50%. Ali bom nekaj dokupil, sem, ko ni denarja, bo težko. Sedaj pa smo imeli sušo, ki je tako huda, da tudi tam, kjer se namaka, tudi tam, kjer se najboljša tehnološka navodila upoštevajo, je suša povzročila zelo hudo škodo. V tem trenutku je stvar že tako daleč, da so prijave na vse občine, tako da nekaterih občinah tudi poteka prvi preliminarni popis škode. Škodovanih je skoraj da 50 tisoč hektarov kmetijskih zemljišč, ne več poljščin in travinja, in pa stanje po toči. Dva termina toče smo imeli, prvega v Krškem, drugega v Žužemberku, Novem mestu, Mirni peči in Mokronogu, skupaj 800 hektarjev. Največ škode so utrpele živinorejske kmetije. Sedaj grejo ocenevalci na teren. Verjetno bo presežen tisti prag 0,3 promila glede na proračun. V tem primeru država razglasi naravno katastrofo in sproži se zakon, preko katerega lahko država delno z odškodninami omili škodo. Naslednja glavna naloga je izvedba programa sanacije, ki ga bodo izvajali prihodnje leto. Suše si pri nas tako sledijo, da več skoraj da ne bomo mogli govoriti o posameznih katastrofah, ampak o stanju, ki je prisotno. Namreč, če pogledamo zadnjih 10 let, imeli smo veliko sušo leta 2003, popis škode je bil takrat 128 milijonov evrov. Velike suše so bile še v letih 2006, 2007 in lani, ko je bilo škode za 56 milijonov evrov. Minister Židan ocenjuje, da bo ta letos najmanj tolikšna kot lani.